Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Lokalne volitve so tik pred vrati in marsikje v Pomurju se obeta zanimiv boj za županski stolček. V Gornji Radgoni se za župansko funkcijo poteguje kar 7 kandidatov in eden od njih je tudi Dušan Zagorc iz SMC-ja, ki ga lepo pozdravljam. Lepo zdrav, Anja. Lepo zdrav gledalkam in gledalcem. Na začetku ne moreva mimo vprašanja, zakaj ste se pravzaprav odločili za kandidaturo? Ja, to je bila kar težka odločitev. Sicer jaz sem šel lansko leto v penzijo, ko sem bil 13 mesecev v penziji, torej 1. oktobra. Letos je padla odločitev, da kandidiram za župana občine Gornja Radgona, ker sem želel že prej pravočasno in lepo, elegantno končati funkcijo oziroma delovno dolžnost, poklic ravnatelja Radgonske osnovne šole, ker sem bil 27 let ravnatelj. Sem v penziji, lahko bi užival v penziji, ampak sem se odločil, da lahko še nekaj naredim za naše mesto, za občino Gornja Radgona in pa tudi za širšo okolico, predvsem za prijaznost do ljudi, spoštovanje ljudi. Vedno sem bil deloholik in nekaj me je manjkalo v tem obdobju. In lansiral sem eno takšen pregovor, da sem bil v teh 13 mesecih pod stresom, ker nisem bil več pod stresom. Zanimivo. Sami ste že omenili, svojo kandidaturo ste najavili 1. oktobra, kar pa ni na ključje. Nikakor ne, ker 1. oktober me spremlja v Gornji Radgoni, takrat, ko sem po vojski z Bakovske osnovne šole prišel za učitelja 1. oktobra leta 1976, prejšnjem tisočletju. Bil sem 4 leta učitelj, potem pa me je pot zanesla v politiko, pa na stroko, na izobraževalno skupnost, ker sem največ dobil, takrat jih vsi so družbeni dejavnosti. Tako da sem se vrnil za ravnatelja še, to bil Jugoslavije, 1. oktobra 1990. Prvo leto je bilo zelo zanimivo in tako je minilo, kot bi pihnil 27 let. Kot ravnatelj ste bili vpeti nekako v življenje v Gornji Radgoni, opazovali ste, videli ste, kaj se dogaja. Če pogledava tako, katere so tiste težave, problemi, s katerimi se sooča občina Gornja Radgona? Ja, težav je več ob vseh tistih dobrinah, ki jih imamo. Predvsem vidim veliko brezposelnost, predvsem zaposlovanje mladih. Jaz sem vesel, če mladi ustajajo. Vedno sem bil podpornik, da se mladi hitro izobražujejo. Sam sem bil eden izmed iniciatorjev podjetniških krožkov, prvi v Sloveniji s podjetjem San. Potem smo mlade hoteli navajati tudi že preko šolske otroške vlade, govorim na Radgonski osnovni šoli, da imajo že to demokracijo. Torej, da mladi nekako rastejo, tako kot sem tudi jaz rastel v mojih gimnazijskih časih, tu v Murski Soboti ali pa kasneje na študiju. In ko sem se vrnil v Gornjo Radgono, sem začel aktivno delati. Tudi s taborniki, marsikaj se počel v življenju. Torej, to je ena velika težava. Mogoče nas rešuje obmejnost, tudi siva ekonomija, tudi zaposlitve v sosednji Avstriji, ampak to je dvorezen meč, kajti s tem tudi precej populacija odhaja v sosednjo Avstrijo, tudi mladine, osnovnošolske mladine, ker morajo starši biti tam. Druga zadeva je pa, da nas je avtocesta nekako odrezala od sveta, kakorkoli hočemo. Je slabost ta, da nimamo urejene cestne povezave, dobre cestne povezave Gornja Radgona do Spodnjih Vanjc, kar je v naši občini. To je tudi ena zadev, da je bilo treba urediti. Pa da Gornja Radgona kot mesto, ki ima tradicijo, ki ima zgodovino, nima večnamenske športne dvorane. Pri nas je 42 let stara, da bo že 44 let stara telovadnica, ki je reda velikosti vseh malih osnovnih šol. To je tudi ena zgodba, ki je bila neuresničena kot ravnatelja in zdaj bi rad s pomočjo tudi države in mednarodnih skladov tudi večnamensko športno dvorano, da izgradimo za osnovnošolsko mladino in pa za odraslo mladino. Drugih težav je pa kar nekaj, je pa seveda tudi precej dobrih stvari. Če ste že sami omenili, moje naslednje vprašanje je bilo ravno to, katere so pa tiste prednosti, ki jih občina ima, pa jih mogoče še ne izkorišča zadosti oziroma bi jih lahko bolj izkoristila? Predvsem slogan, ki smo ga na pobudo kolegice Norme Bale na občinskem svetu sprejeli, da je Gornja Radgona na mesto sejmov in penine.
Moj slogan leta 1991, ko smo se v Gornji Radgoni, ki je doživela tragedijo in sem sam tudi veteran, je bil pa takrat malo drugačen. Gornja Radgona, mesto sreče, ljubezni, prijateljstva, brez vsake vojske. Čeprav vem, da se marsikaj zdaj spreminja, ampak ob tem bi želeli še kaj več storiti. Ne samo, da smo mesto sejmo, da nas poznajo v času sejma in po penini, zlati in srebrni, katero izredno spoštujem, da nas spozna še po čem. Ravno tu, če nadaljujeva, Gornja Radgona je sejemsko mesto v tistem dobrem tednu dni, pa tudi sicer skozi leto se na podlagi tega zvrsti kar nekaj obiskovalcev, potencialnih turistov. Kako bi pa sicer Gornja Radgona lahko privabila več turistov? Zdaj, kako jo narediti bolj turistično? Sejmi so takrat kar obremenijo Gornjo Radgono. Mi, Gornji Radgončani, včasih smo malo nevoljni, čeprav predstavniki sejma pravijo, da potrpite. Mi dosti krat potrpimo, zato bo tudi moj razgovor s direktorjem sejma in dobijo upravo. Še naprej, kar sem tudi večkrat govoril, da tudi sejem mora služiti Gornji Radgoni, ne samo prebivalci Gornje Radgone sejmu. Tudi penina je znana, prihajajo v odlične kleti. Mura je nova danost, polna ideje, da končamo nekatere projekte okoli Mure, da res Mure izkoriščamo za turistične namene. Njegovsko jezero, karkoli je, in Njegovski grad je premalo izkoriščen. Radgonski grad je sicer najemal gospodu Hercegu, ampak je tudi premalo izkoriščen, tudi za večje turistične posege. Če hočemo še kje turizem privabiti, moramo mesto tudi urediti in okolico, predvsem avtocesto, cesto do avtoceste in pa še nekatere stvari. V mojem programu je tudi 30-letna, tudi moja želja, ko sem bil še na raziskovalni skupnosti nekoč, da najdemo lokacije, so določene za vrtino za geotermalno vodo. Benedikt je tu naredil, sosedna Avstrija ima 3 vrtine, v Radencih so, potem normalno je tudi pri nas. To je seveda posledično zelo dosti namenjeno kasneje, tudi mogoče kakšnemu bazenu in še čemu, da turiste privabimo. Sicer pa Radgona je mesto, kjer je imelo nekoč znan hotel Grost, danes nimamo nobene hotelske nastanitve. Imamo 23 nastanitev, samo privat v Gornji Radgoni, v času sejma bi pa rabili kakšnih 1000. Sami ste prej omenili, da ena od težav, s katero se sooča tudi občina Gornja Radgona, je brezposelnost. Sicer kar nekaj ljudi se odpravlja na delo, na vsakodnevno delo v sosednjo Avstrijo. Kako bi sicer zmanjšali brezposelnost? Katere konkretne poteze bi naredili oziroma kako bi mogoče privabili, ne vem, domače ali pa tudi tuje investitorje v Gornjo Radgono? Sveda, da pride investitor v Gornjo Radgono, je treba razširiti tudi industrijsko cono. To je lokacija, treba razširiti tudi svojo industrijo iz Radgone ven. Potem v Radgoni še kakšna manjša drugačna podjetja narediti. Sam osebno sem predstavljal še zaposlovanja domačega kadra. Potem me poznajo, tudi kot ravnatelj šole sem domači kadr zaposloval. Sveda, če pa je ni kvalitetnega kadra, kar je pa malo verjetno, v Radgoni ga imamo, pač zaposliš koga drugega. Prvi bo v podjetjih, potem tudi mlada podjetniška samoinicijativa, da mladi vidijo, kakšen je izziv. Avstrija bo še vedno odprta za mlade, tudi Maribor, Ljubljana, kadri ostajajo tam, ker pač tam vidijo svoj kruh. Govorim za izobražene kadre, ker pred nas pač nimamo teh možnosti. Še naprej bom pa objavljal, to sem pa bil vedno predstavljal še delo prek javni del, da se vsaj v tistem času, ko je kdo brezposen, da dobi delo. Mura je šla, naprimer sam osebno, kot ravnatelj šole, sem zaposlil 5 mamic, ki so imajo 4. stopnje izobrazbe in so danes čistilke na Radgonski osnovni šoli in so srečne. Torej imam izobražen kader na tem področju, ampak imajo službo, imajo delo, imajo možnost preživljanja svojih otrok. V Gornji Radgoni, občini Gornje Radgone je kar nekaj, oziroma so številna društva, športna društva. Kakšni so načrti, oziroma kako bi vi mogoče, ne vem, ta društva še dodatno bolj povezali, da bi bilo več sodelovanja? Je kakšna infrastruktura, ki primanjkuje mogoče kje? V Radgoni je precej društvo. Jaz sem sam član kar precej društvo, potem sem znan, tudi plačujem članarino. Sem pet v kulturo bil celo življenje, že kot ravnatelj šole,
spet sem v šport. Povem to za poletne športe, nogomet, rokomet več ne danes. V tem mali nogomet je poskrbljeno. V zimskem času pa nam manjka večnamenska športna dvorana, predvsem za področje rokometa, nogometa, košarke, odbojke. Na tem področju nimamo. Mladi grejo trenirati tudi v Ljutomer, tudi v Radence, tudi v Maribor, v Lenart, Mursko Soboto. Na tem področju društva rabijo več denarja. Sam osebno sem žalosten, da je bilo lani v društveni sferi vzeto preveč denarja. Jaz pa želim vrniti ta denar, da društva razpolagajo z denarjem, ker ga rabijo. Sicer tudi sama dosti ustvarjajo. Sveda so tu najmočnejša gasilska društva. Ni samo Radgonsko, ampak so v občini Gornja Radgona izredno dobra društva. Tudi mladi se vključujejo. Sem tudi bil eden soustanoviteljev društva Mladi gasilec, ki je bilo prvo v Pomurju na Radgonski osnovni šoli. Ampak Radgonska osnovna šola ima okoliš, ker je 8 gasilskih društev. Seveda vse tja do njegove, katerim tudi radi pomagamo. Potem so tu lovske družine, tu nisem član. Društvo prijateljev mladine sem bil 22 let predsednik, predvsem za delo z mladimi, za mlade, da imajo tudi možnost letovati. Potem so to humanitarna društva, ker Rdeči križ, ker pomagam, in pa ne nazadnje tudi vsa veteranska društva, ker to, kar počasih pozabljamo, da tisti, ki smo dali marsikaj, svoj prosti čas, žal, hvala Bogu, ne življenja, kot je pa dokdo v Radgoni, da smo danes v miru, sreči in prijateljstvu, živimo od leta 91. Mogoče, če še ostanemo pri društvih, društva nekako, recimo gasilska društva, ki so potrebna, nujno potrebna, tudi skrbijo za našo varnost, pomagajo, ampak tudi sicer športna društva, kulturna društva skrbijo za neko zadovoljstvo ljudi, za neko druženje, na neko kvaliteto življenja v občini, lahko rečeva. Absolutno. Kot vseh občinah je tudi pri nas. Tam se krešajo interesi, tam je ustvarjalnost, tam vidiš kreativnost. Malo se koga, ki nekako ni vpet politiko, ampak tam pa vidi svojo danost. To je turistično društvo, ker zdaj bodo tudi razna tekmanja organizirajo, razna srečanja. Tam se podružimo, tudi poveselimo, ne nazadnje, tam se tudi srečamo, ker smo preveč že zaprti v svoje kroge. Predvsem nogomet, veliki nogomet v Gornji Radgoni je zopet v krizi. Jaz tu bom pomagal svojim znanjem, sposobnostmi, da bo nogomet ostal v Gornji Radgoni. Nekaterih dobrih pa ne bomo vrnili. Radgona je bila svetovno znana, na svetovnem zemljevidu. Tu bom danes težko preko speedwaya na dolgi peščeni stezi, 1000-metrski stezi. Sam sem 4-krat moderiral ta četrtfinala, polfinala in finala. Fantastične zgodbe so bile o tem. Potem smo imeli tudi parade kmečke običaje v Šeki na Vat, ko smo potegnili v Gornjo Radgono, času se ima malo morje ljudi. Res fantastične zgodbe. Zdaj se mogoče sedi hvalospevno, ali dejansko 10 let sem to tudi moderiral. Potem me poznajo predvsem, da dvigne še nivo. Zdaj, še ko so Radenci bili pod skupno občino, sem na Radenskem maratonu 3 src, bil 23 let, 5 zraven. To je ena bogata zgodovina, ki ne moreš pozabiti in iz tega tudi lahko samo gradiš naprej, da tudi tej novi generaciji, ki malo drugače mladih razmišlja, kot smo mi, da damo nekaj več, da bodo se začeli gibati, da bodo začeli ustvarjati. Da bomo tudi imeli v Radgoni kakšno gledališko predstavo, domačo spet nazaj. Sicer pa, kar se tiče ansamblov v orkestru, pa imamo kar močno zaledje na teh področjih, ker imamo pa 2 glasbeni šoli v Gornji Radgoni. Uspešni. Uspešni. Če mogoče za konec pogledava še nekoliko v prihodnost, kje vidite občino Gornja Radgona čez 5 oziroma tudi 10 let? Leta 2004, ko smo 30. aprila in 1. maja vstopili v Evropsko unijo, slučajno pa namenoma sem bil takrat tudi predsednik močnega organizacijskega odbora. V Radgoni je bila najlepša prireditev v Sloveniji, lepša kot v Novi Gorici. Takrat sem rekel, bil slogan Slovenija nova zvezda Evrope. Jaz sem govoril Radgona na evropskem zemljevidu. Mogoče ni se vse to uresničilo, ampak danes vidim Radgono, da bo res močno.
samo mesto Gornja Radgonica, seveda celo občino, ki je precej manjša, kot je bila takrat, kraj pač ni več zraven. Obmejno mesto, z dobrim medobmejnim sodelovanjem s sosednjim Bad Radkersburgom, oziroma sosedno Radgono, s katero še več se lahko povezujemo. Vidimo tudi po tem, da vse tisto, kar dobro obdržimo, da naredimo še kaj dobrega tudi za lepo starost, to na koncu, tudi zase na zadnje, in pa čim več pogojev za mlade. Vidim na tem področju lepe trenutke in sem optimist in s svojim znanjem, močjo, nekaterim tudi pozitivnim razmišljanjem, predvsem pa sposobnostjo, da znam prisluhniti ljudem, znam poslušati, znam tudi poverjati naloge, to sem se naučil, ker nimam receptov sam za vse. Seveda z dobrim timom, kolektivnim, dobrim, spoštljivim odnosom do vseh in tudi v lastni ekipi, pa vidim, da se da storiti še kaj več. Ravno ste mi nekako deloma odgovorili na moje zadnje vprašanje. Zakaj torej naj 18. novembra se volivci in volivke in volivci odločijo za vas? Zakaj ste boljši oziroma primernejši kandidat od ostalih šest? Jaz sebe vidim v tej vlogi dejansko kot povezovalca vseh tistih stvari, kar si bomo zadali tudi v okviru proračuna. Uvedel bom tudi, kar je malo po Sloveniji, participatorni proračun, da lahko še kdo soodloča pri tem. Predvsem vidim priložnost, da mladi kaj povedo. Ne nazadnje je imela naša Nataša srečno roko, da je izžrebala za našo listo dve peticiji. Tako za mene, kot županska kandidata, kot za našo listo SMC. Imamo dve peticiji, to je znak odličnosti in že to je en garant, pogoj, da bomo odlični tudi naprej. Takšen sem, takšen bom, jaz se ne bom uklanjal, ne bom bil nesramen do nobenega, ampak sem bil vedno spoštljiv. Vsak človek je svet zase in vsak ima svoj jaz, vsak ima svojo prepričanje. Če ima kdo drugačno prepričanje, da ne bom prepričeval, ampak bom pustim in mu prisluhnil, kajti ne moramo si trobiti isti rok. Lahko pa naredimo še kaj več, če bomo skupaj držali po dr. Trstenjaku. Prav. Najlepša hvala za obisk v našem studiju in seveda veliko uspehov na lokalnih volitvah. Hvala lepa in hvala, da sem bil povabljen v vaš studio. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.